Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Danes bomo govorili o hemeroidih, kljub temu, da ne se o tem, kakor ne govori, pa ogromno ljudi sploh ne ve, da jih imajo, pa vendarle so prisotni in niso tako zanemarljiva težava. V svoji družbi pa pozdravljam Urško, lepo pozdravljena, dobrodošla. Zdaj, kako pomembno je, da vemo, da jih imamo, da se zavedamo, da jih je treba odpraviti. Nasploh vse te stvari so tiste, katerih se bova dotaknili. Mogoče pa za sam začetek tudi podatek. 3 od 4 odraslih so se že oziroma se bodo srečali s hemeroidi. Tako je. V bistvu je to 75% ne, odraslih ljudi, kar je zelo veliko število ljudi in se mi zdi to zelo velik problem. Mi se večinoma časa raje ukvarjamo s tistim, kar damo v usta. Ne? Tisto, kar gre ven, je pa že nek tabu. Čeprav jaz vedno podarjam, da je treba gledati, kaj gre ven iz nas. Enako pomembno. In recimo hemoroidi, dosti ljudi ne ve, sploh, da jih imajo, da so jih že imeli, da se pripravlja na to, da jih bodo dobili. Ne? Vidimo že, nekateri znaki so. Zato, ker imamo v bistvu zunanje hemoroide in notranje. Zunani so tisti, lahko vidimo krog, to so v bistvu krčne žile, ki se tvorijo ali znotraj, čist pred koncem črevesja ali pa že okrog zadnjične odprtine. Ne? To lahko vidimo, da nas recimo srbi ali pa imamo tako tekline, boleče, vse skupaj, lahko pa tudi že krvavi. Ne? To so te zunani. Notranji so pa v bistvu jih teže opazimo, ker jih niti ne čutimo. Takrat jih opazimo, recimo, ker nas nekaj boli, kadar izločamo blato, pa lahko imamo že recimo kri na toaletnem papirju. To je recimo zame veliko opozorilo. Ne? Zato je dobro, da spremljamo, kolikokrat odvajamo recimo dnevno blato. Idealno je, da gremo na veliko potrebo 2-krat na dan. Ne? Idealno. Že enkrat bi bilo super. Zjutraj, ko je najbolj aktivno črevo, ne? Pa potem še enkrat čez dan. Pogledamo, kakšna je struktura blata, konsistenca, ne sme biti preveč trdo, ne sme biti preveč mehko, ravno pravo, sredno rečemo v obliki banane. Ne? In mi smo tisti, ki ta prvi lahko opazimo, če spremljamo svoje blato, vidimo takoj spremembe. Lahko seveda pravočasno ukrepamo. Ne? Zakaj nastanejo dejansko hemeroidni? Vzrokov je veliko. Veliko jih tudi ne poznamo. Če pogledava te fizične vzroke, recimo, ne, je predvsem na življenjski slog. To je, mi smo navajeni, da recimo sedimo zelo dolgo časa na stranišču, beremo, scrollamo po telefonu in to mine recimo pol ure. V tistem času preveč pritiskamo in narobe sedimo. V bistvu bi morali mi čepet, zato ker to je pravilna oblika za izločenje, veš, ker so tisti čučavci, ne, ki mi mislimo, da so za primitivne ljudi, pa so v bistvu idealni za izločanje odpadnih snovi, ali pa recimo si moramo dati vsaj pručko. Ne? Potem, kot sem rekla, preveliko pritiskanje med izločanjem, predolgo sedenje na večji školjki, zaprtje igra tukaj veliko vlogo, zato ker se blato v bistvu strdi črevesno in potem, ko mi pritiskamo, povzročamo prevelik pritisk na vene v tem zadnjem delu. Potem recimo tudi driska. Ali pa recimo ženskam se dostikrat zgodi po porodu. Ne? Absolutno, ja. Ljudje, ki imajo preveliko telesno težo, ker je v bistvu pritisk na celo telo, na vse ožilje, na vsa tkiva in organe. Lahko je recimo problem, kaj imamo še? No, mislim, da je to glavno. Vsekakor, ogromno je teh zadev, ampak je. Aha, če bi lahko podala, ne? To so v bistvu fizični vidiki tega. Jaz recimo raje pogledam celostno. Čem je problem? Kje je vzrok? To so v bistvu simptomi, ki jih naše telo pošilja. Ne? Zato, ker mi dostikrat ne želimo videti stvari, telo nam pošlje signal v obliki simptoma, reče, lej, nekaj se dogaja s tabo, ne greš v pravo smer. Tam pride na neki emocionalni ravni, duhovni ravni, dobivamo sporočilo. Ne? In anus, ta zadnica, zadnični del je povezan z spuščanjem. Ljudje, ki imajo težave s hemoroidi,
bistvu se oklepajo stvari v svojem življenju, ljudi v svojem življenju. Ne želijo spuščati. Težave imajo na tem materialnem nivoju, predvsem pa imajo težave z ljudmi okoli sebe, tisti, ki so jim najbližji. Z zakoncem, recimo, s prijatelji, z družinskimi člani. In takrat se moramo v bistvu vprašati, kaj ne želim spustiti iz svojega življenja, česa ne želim spustiti in koga ne želim spustiti. In ko se takrat sprosti na energetskem nivoju ta blokada, lahko pride do, potem do sproščanja te blokade tudi na fizičnem nivoju, oziroma ni več potrebe, ne, da puščamo kri. Wow. Vse je dejansko povezano. Zdaj sama se spomnim, enkrat v življenju, ki sem jih imela, je bilo seveda po porodu, a ne? Takrat definitivno, ne, sem mogla spustiti svojo prejšnjo vlogo, postala sem mati in, ne, fizičen spanec mogla recimo spustiti za sabo in marsikaj takega. Tako da ja, dejansko, dejansko zmeri se dejansko poveže. Zdaj se dogaja recimo, anus je na točki prve čakre, a ne? Ki je ta zemeljska čakra, ki je povezana z zemljo, z našim občutkom varnosti, z občutkom tega plemena. Ne? Zdaj vidimo, mi smo, živimo blazno individualističnem svetu, kjer smo vsi navidezno ločeni in osamljeni in imamo več ali manj vsi oslabljeno to prvo čakro. Wow. Pripravili smo tudi en tak seznam preventive, da se hemoroidi ne bodo zgodili. Bomo pa govorili tudi o tem, kaj je dobro narediti takrat, ko se zgodijo. Zdaj na tem mestu, preden pogledamo sliko, bi definitivno priporočala, da si pogledate tudi oddajo, ki smo jo naredili z zdravnikom, ki je vsem priporočal, da dajo gore eno sterilno rokavico, jo dobro, en prst dobro na olijo in dejansko grejo v danko, da vidijo, če so slučajno tudi kakšni izrazki na predelu anusa. Taka krasna zadeva, za katero ne rabimo eno leto čakati na pregled, lahko dejansko naredimo kar sami doma. In se seveda ne bomo poškodovali. Torej, kar se tiče same preventive, smo za vas pripravili, torej redno izločanje kot tašno, tisto je definitivno osnovno, torej brez prevelikega pritiskanja, potem tudi maziljenje anusa, da ne sedimo dolgo na školjki, torej knjige pa telefone strana, ne? Tudi uživanje polnovredne hrane, ki je torej bogata z vlakninami, ustrezna hidracija, skrb za zdravo telesno težo, torej da ne gremo čez, nasploh gibanje, hladen tuš, ustrezna higiena, pa tudi krepitev mišice za piravke kot tašne. Urška, imamo pa danes tukaj tudi pripomoček, ki nam lahko pri tem pomaga. Pravzaprav gre znova za nek klic narave. Tukaj so zelišča, tista, ki lahko pomagajo. Katera zadeva je to? Ja, to je formula za čiščenje črevesja in jeter v bistvu, zato ker tukaj je ključno. To so notor seboje zelišča, ki so ključna, ki prinašajo vlaknine. Ker vlaknine so tiste ključne, ki pomagajo pri odvajanju blata. Ne? Nase vežajo strupe, odpadne snovi, mehčajo blato, ga lepo oblikujejo in mi lahko izločamo redno. Ne? Vplivajo na peristaltiko in tukaj je ključno. Recimo, zato so kakšne diete, ki ne vsebujejo dovolj vlaknin, povzročajo zaprtje. Ne? Strdijo blato in brez vlaknin mi praktično ne moramo redno odvajati. Ne? Poleg tega je pa še, kot si že omenila, hidracija ključna tudi. Ne? Dehidriranost povzroča zaprtje. Kako, kdaj bi bil najboljši čas, da tole uživamo? To ekološko zeliščno formulo uživa ogromno ljudi zaradi zamaščenosti jeter, zaradi tega, kar želijo shujšati, zaradi tako, tudi diabetesa, tako en kup zadev. Zdaj pa, če govorimo o ljudeh, ki bi to uživali zaradi tega, da se znebijo hemeroidov na dolgi rok, kdaj bi bil najboljši čas za uživanje tega? Ja, jaz mislim, da je najboljš, da ga doživamo to formulo dvakrat na dan, tako eno žličko v vodo. Popijemo, ti si dala lahko tudi dve, eno do dve žlički, dvakrat na dan. In ključno je, ker ne, vpliva na čiščenje črvesja, vpliva pa tudi na jetra, ki so ključna pri zdravem delovanju telesa. Vkusno, ne? Pa neka juhca. Jaz sem se tega že navadila, no. To je ena taka
moja jutranja rutina, no, kar se jaz tega tiče. Jaz to dajem svojim strankam, ja, obvezno. Sploh, kada recimo v tem času, ko čistijo telo, ne, ali imajo zdravstvene težave po recimo kakšnih prehladih, virusnih obolenjih, tako, ali pa ta kakšne težave s hemoroidi, obvezna zadeva. Ne? In se kar lepo naredi ena čistilna kura. Pri takih naravnih zadevah je treba to recimo izvajati mesec, dva. In potem ponavljati večkrat letno. Tako jaz predlagam, vedno rečem, je štirkrat letno. Na zadnjem vikendu za dušo je bila ena krasna, čudovita boginja nosečnica, ki je rekla, da se je pripravljala, da je najprej razstrupila svoje telo, preden je zanosila, in je rekla, ko je uživala to, da je šla na WC tudi po 5-6 na dan prvih 10 dni, je rekla, ampak ne, da bi imela drisko ali pa da bi bilo pretrdo, ampak enostavno toliko materiala je bilo v njenem črevesju. Ali dejansko toliko mi nosimo s sabo, ki bi mogli iti ven? Absolutno. Mi se v bistvu tega ne zavedamo. Ne? Moje stranke so tudi presenečene. Ne? Mi mislimo, da v bistvu, če odvajamo blato enkrat na dan, rečejo vsi, ja, vse jaz grem. Ampak moraš si predstavljati, da mi dajemo v bistvu ogromne količine hrane vase. Ne? In tisto, kar gre ven, je minimalno. Poleg tega jemo hrano, ki vsebuje ogromno, recimo glutena, ki se lepi na stene. In ko to, ta hrana je lahko prilepljena, te odpadne snovi so lahko prilepljene leta in leta. Ampak starejšim, kolikor imam izkušnje, tudi sama sem delala v domu starejših in podobno, enkrat na 3 dni, oni so že kar zadovoljni. Res je. Ja, žal. Vse tudi ne samo starejši. Ti moram povedati, da iz mojih izkušenj, jaz imam mlajše stranke, okrog 40-50 let, pa tudi enkrat na 3 odvajajo blato in se jim zdi enostavno, nekako so se s tem sprijaznili, da je to normalno. In pri večini ljudi je to normalno, ni pa okej. Starejši seveda z leti, ko se nam peristaltika črevo zgublja to elastičnost in se malo poleni, ne? Zato mu moramo pomagati in teh odpadnih snovi je vedno več. Zato recimo, ko začnemo uživati to formulo, se nam kar naenkrat poveča to izločanje in ljudje rečejo wow, ne? Se mogoče tudi prestrašijo, ker tudi ko spremenijo prehrano še zraven tega, gotovijo, da imajo ogromno odpadnih snovi v sebi. Zdaj si predstavlji, kje vse to je. In samo že, če to formulo recimo uživaš, si par kilogramov lažji samo zato, ker gre toliko odpadnih snovi iz tebe. Ne? Wow. Danes govorimo torej o hemeroidih. Govorili smo že o preventivi, zdaj pa pogledamo še kurativo. Torej, če so že, če se z njimi soočate, kaj dejansko lahko naredite? Kot ste verjetno že sami ugotovili, je spiranje danke vsekakor zelo, zelo dobrodošlo. Lahko s hladno vodo ali pa z ognjičevim čajem. Potem, da čepite oziroma si nabavite pručko. Potem tudi hladne obloge iz zeljnih listov in iz ilovice lahko. Mazanje bolečega dela s kokosovim oljem, ki deluje na več različnih načinov, sedeče kopeli iz rmana, kamilice, hrastovega ljubja, akupresura tudi dejansko GV1 je ta točka, ki jo lahko tudi vidite na ekranu ta trenutek in pa definitivno formula za jetra in črevesje, o kateri torej danes govorimo in imate, dragi gledalci in gledalke, danes tudi na voljo, da po zniženi ceni to formulo začnete uživati tudi sami. Torej, več različnih zelišč, vsa so torej povsem ekološka. Lahko si o tem tudi več predhodno preberete, če želite, na klepetopkavi.si, lahko pa povprašate na 026230. Vse, kar morate resnično paziti, je, da ko zaužijete formulo, da zaužijete tudi dovolj vode, da lahko začimbe in tudi konsistenca, ki se naredi, kajti dodane so posebne vlaknine, da lahko dejansko to opravi svoje delo. In potem se čudite, kako se boste vse boljše počutili, kilogramčki bodo šli mimi in tudi hemeroidi dejansko se zrihtajo. Absolutno, zato ker vse telo v bistvu samo sebe celi. Ne? Mi moramo dati sam to možnost in pravilno okolje, da lahko to. In če ni več tega trdega blata, ki je nakopičen, če se sčisti to območje zadnjika, telo potem samo zaceli te rane. Ne? In se potegnejo nazaj v bistvu. Zato recimo, zdaj tako, če ne rešimo vzroka, se ne bodo te stvari ponavljale. Ne? Jaz svetujem recimo, da ko se nam pojavijo spremembe, da
se opazujemo in se lotimo teh preventivnih ukrepov, pa tudi kurative, tako kot si ti omenila. Če pa recimo bolečina postane prevelika ali pa če je krvavenje preveliko, je pa fino, da kontaktiramo zdravnika. Za tiste, ki imajo zelo konkretno zaprtje, pa lahko uporabijo tudi moč rastlin, kajti sintetična odvajala povzročijo precej težav. Polenijo črevo. Uničijo pa restaltiko naravno in potem postanemo odvisni od teh odvajal, ker so blazno agresivna. To dejansko ti sprosti te mišice in to, kar teče s tebi in to ni okej. V bistvu moramo, ni pa okej, da smo zaprti. To je, ni okej, da si zaprt niti en dan, ker to pomeni, da te odpadne snovi, ki se nabirajo, bi morale iti ven, tebi se pa v bistvu vračajo v kri. Zato smo potem so tudi te simptomi utrujenosti, razdražljivosti, zato ker se ti v bistvu toksini skozi črevo absorbirajo nazaj v telo. Torej, če niso sintetična odvajala, dobra rešitev pa zaprtje, kakšno rešitev predlagaš? Absolutno. Tele granule, ki so zelišne, jih je treba jemati, dokler pač 1 do 4 granule na dan z vodo spet. In nujno zvečer, ne? Ja, zato ker moramo to sprostiti. Drugače se to kopiči in imamo vedno večje težave in potem je težko to sprazniti. Verjetno že sama po sebi ta formula deluje na ta način, da se bo uredilo, ampak nekateri imajo pa res, res tisto zaprtje, pa predvsem, če se verjetno veliko ne gibajo. Tako, če se ne gibajo, predvsem pa ljudje, ki so pod stresom in ki so, jaz sem rečem, če imaš zaprto glavo, imaš tudi zaprto črevesje. No, in takim ljudem potem, ki imajo res močno zaprte, ki nočejo nečesa spustiti, je fino, da saj nekaj časa koristijo zelišča, da odblokirajo, potem pa koristijo to formulo, da vzpostavijo neko ravnovesje, redno čiščenje črevesja in potem se to samo uredi. Torej, zelo vsestranska je uporaba zelišč, začimb in vsega skupaj tudi v tej kombinaciji ekološka formula za jetra in za črevesje. Danes govorimo torej o hemeroidih. Komu bi se še priporočalo uživanje le tega, ne samo, da ima kdaj pa kdaj težave z hemeroidi, ampak sicer? Jaz bi to priporočala čisto vsem ljudem, iskreno. Zato, ker verjamem, da se zdravje začne v črevesju. In če imamo zdravo črevesje, bomo imeli zdravo telo, bomo tudi imeli v bistvu bister um in jasno razmišljanje. Ker je ta povezava med črevesjem in umom je vzpostavljena in je direktna preko vagusnega živca. Tako da parkrat na leto absolutno živimo v vedno bolj toksičnem svetu in je naše telo obremenjeno s toksini, ki se nalagajo, virusi odlagajo svoje toksične odpadke in je potrebno parkrat na leto dejansko sčistiti črevo. In bomo sami opazili, da se počutimo veliko bolje, mentalno, fizično, emocionalno, ker vpliva črevesje na vse, tudi na emocije. Kaj bi priporočala starejšim, predvsem starejši se mi zdi, da imajo veliko krat težave z ali nerednim izločanjem, hemeroidi in vsem ostalem? Pri starejših je tako, da kot jaz opažam, so blazno dehidrirani. Enostavno premalo pijejo. Tako da starejši rabijo manj hrane, rabijo pa več recimo sveže sezonske hrane, sadje, zelenjave, potrebujejo vlaknine za pravilno izločanje, da redno uporabijo recimo to formulo in da pazijo na zadostne količine vode dnevno. To je ključno. Veliko krat starejši veliko jejo, ker ni jim več veliko ostalo v življenju. Vse se okrog te hrane potem takem na nek način vrti. Ja, in tudi jaz mislim, da velja še vedno neko prepričanje, da moraš jesti krepko hrano, da ti bo dala moč. In to so kakšne meso, živalske maščobe, res taka težka hrana, kar je pa v nasprotju z starejšimi, zato ker starejši izgubljajo to življenjsko moč in silo. In zdaj ti, če ješ tako težko hrano, porabiš vso dnevno količino energije za prebavljanje. Zato je veliko bolj, da se osredotočijo na lahko hrano, čim manj predelano, čim manj s pesticidi obdelano. Dejansko se osredotočijo na sveže sadje, na zelenjavo, ki je sezonska, na stročnice, žitarice in to je to. In to je to. Ja.
Hvala lepa za vse te informacije, ki si jih danes posredovala. Torej, poglejmo si še enkrat, kar se tiče samih hemeroidov, kaj lahko naredimo, da do njih sploh ne bo več prišlo in potem kasneje tudi, kar se tiče same kurative. Vsekakor je, kot smo slišali, torej, uživanje dovolj tekočine. Torej, dovolj vode je tisto, kar je seveda osnova, no na svoj domači WC pa si le prinesite pručko, kajti na to pručko boste lahko namestili tudi svoje noge, zato da bo izločanje na fizični ravni torej bolj učinkovito. Potem pa so tukaj seveda živila, različne živila, ki jih lahko vključimo in torej imajo dovolj vlaknin. Še posebej pa se torej priporoča uživanje ekološke formule za jetra in za črevesje in torej za vse skupaj zato, da bomo lažje izločili, da bomo imeli lažje telo na koncu koncev. Torej, tale ekološka formula je danes po znižani in še bolj dostopni ceni, kar velika je tale posoda vsaj za 30 dni torej pomaga. Pomembno pa je, da ne pozabite uživati torej dovolj vode. Če pa se hemoroidi že zgodijo, pa vam lahko pomagajo različne kopeli, kamilične, rmanove, pa seveda tudi spiranje s hladno vodo in ostale, ki smo jih torej, ostale pomagala, ki smo jih torej navedli in si jih lahko znova preberete na klepetobkavi.si. Če pa nimate dostopa do interneta, pa zelo preprosto, pokličete na 02 6200 230, tam se vam bo oglasila naša svetovalka, ki vam bo zaupala tudi, ali to lahko pomaga vam in na kakšen način. Pa tudi znižano ceno vam bo omogočila. Torej, 02 6200 230 in ne pozabite na osnovo, osnova je voda.